ideja je bila pač pomagati ljudem na en drugačen način, iskanje pravno pomoč in iskanje odvetnika. Ampak na koncu koncev, razen slajdov, ki se dotičejo v bistvu pač te pravne platforme, ki danes obstaja, sem se jaz hotel danes v bistvu pogovarjati o nečem drugem, oziroma bolj malček ozaveščati, potem pa je malo stvar debate. Pa plus obljubil sem, da bom v roku 20 minut nekako prišel do konca, da ne bomo predolgi. Jaz lahko o tem dosti razglabljam in članek bom tudi poslal, ki bomo poslali jutri, ki sem jaz o tem že pisal, če bo koga v bistvu pač malo bolj zanimalo. Ideja je, da s tisto mojo zgodbo, ki sem rekel, da imam postaviti možnost iskanja odvetnika na spletni zadevo poenostaviti, so se meni začeli odpirati ene drugačne dimenzije. Torej, nekaj, kar nisem pričakoval. Torej, če sem mislil, da bomo samo v bistvu preždelali Airbnb za odvetnike, se je zgodilo to, da se je na Jural začnel obračati en sloj ljudi, ki ni vedel, kako drugače si pomagati. Torej, ne samo tisti, ki so morda več potrebovali iskanje nekega odvetnika, nekega specialista, ki ga niso imeli morda pri roki, ampak so se na Jural začeli obračati tudi ljudje, ki se niso mogli premoščiti odvetnika, ljudje, ki niso sploh vedeli, kam se obrniti in tako naprej. In je v teh 4 letih časa, poleg te moje osnovne dejavnosti, sem se jaz začel predvsem, malo sem zapadl v eno terminologijo, ki je v tujini, predvsem Amerika pa UK, sta zelo že se pogovarjajo o tem vprašanju, ki je dejansko access to justice, torej dejansko dostop do pravnega varstva. Torej, kaj nam pomaga, da imamo mi vzpostavljen sistem in zakone in sodišča in 3-stopnje in vse skupaj funkcionira, če imamo dejansko 2/3 ljudi, ki rabijo pomoč in do tega ne morejo prijeti, se dejansko tega ne morejo poslužiti. In tle bom v osnovi izhajal iz ene raziskave, ki je World Justice Project, ki je v bistvu pač ena ameriška nevladna organizacija, izvajala v letih 2018 in 2019. 2019 je bilo poročilo, predvsem predstavitev njihovih podatkov in kaj to pomeni in kaj to predstavlja številčno v Sloveniji. Se naslanja samo na to raziskavo, ker je bila največja in je tudi v bistvu pač zdaj najbolj priznana. Torej, oni so takrat naredili raziskavo v več kot 190 državah sveta. Intervjuji v Sloveniji so se dogajali v letih 2017 in 2018, temeljijo na vzorcu nekaj čez 1000 ljudi iz večjih slovenskih mest. Za začetek sta v bistvu pač tukaj 2 moja pomembna zaključka, da WJP, torej World Justice Project, pa prijemo do tega, do te številke, ocenjuje, da imamo mi 1,4 milijarde ljudi na svetu, ki imajo pravno potrebo in je nezadoščena, torej nenagovorjena, ne naredijo nič, in da 4 od tega zaradi tega trpijo določene negativne posledice, a so to socialne, ekonomske, zdravstvene, abuse in podobne zadeve. Ta zemljevid dejansko kaže pravne potrebe na podlagi te raziskave. Torej, odstotek ljudi v določeni državi, ki v 2 letih, v nekem rangu 2 let potrebuje pravno pomoč. In tudi v bistvu CCA govorimo o 50% pač prebivalstva, različno obarvanega. Kar se tiče Slovenije, to pomeni, da v bistvu 42% Slovencev na 2 leti potrebuje takšno ali drugačno vrsto pravne pomoči, kar je v bistvu pač skoraj 900 tisoč državljanov. Zdaj, s čim so, kaj so te države? Države ne govorimo o gospodarskih zadevah, ne govorimo zdaj dejansko o biznisu, pa govorimo v bistvu pač o vsakodnevnih pravnih problemih, ki se dejansko dogajajo vsem nam. Torej, kar je World Justice Project, v bistvu pač na podlagi njihovih intervjujev, se te težave nanašajo dejansko na vprašanja vezane na dolgove, nezmožnosti plačevanja, potrošniška vprašanja, bivanjska vprašanja. Jaz sem tle dejansko dal, v drugi vrstici so podatki, ki jih imamo pa mi na podlagi povpraševanj, ki prihajajo v bistvu na našo platformo in so tle dejansko družinske, stvarno pravne, delovno pravne zadeve. Tako da v bistvu, če vse skupaj se štejemo, se ljudje na 2 leti ukvarjajo z boleznimi poškodbami, z vprašanji vezanimi na zaposlovanje, ločitvami, bivanjska vprašanja,
zadeve vezane na razreševanje sporov, na vezane na nepremičnine, prekrške, kazenske in veliko je v bistvu sveda vprašanj vezanih na neplačevico, na dolgove, na izterjave in podobno. Zanimivo je in tle se začne dejansko dogajati, koliko teh ljudi si zares pomaga. Tako da od vseh teh ljudi, ki imajo težavo, se jih v bistvu v Sloveniji samo 33% obrne na enega strokovnjaka, torej na odvetnika, na pravnega strokovnjaka, na sodišče. Torej, ne, 33% jih išče pravno pomoč, se upravičujem. Le polovica od teh 33% pa se obrne na pravnega strokovnjaka. Ostali v bistvu sprašujejo prijatelje, googlejo po internetu, skratka, iščejo odgovore drugje in samo 13% se obrača na sodišče, pa dejansko na neke uradne institucije z namenom v bistvu pač razrešitve težave, ki jo imajo. Zdaj, to pomeni, da 67% ljudi, ali pa skoraj 600,000 državljanov, ne naredi ni česa. In 600,000 v bistvu pravnih problemov ostaja nenagovorjenih. In 40% od teh ljudi trpi neke negativne posledice zaradi tega. Zdaj, ali je to psihofizične težave, stres, ali se razpadajo partnerske zveze, spet posledice nekega stresa, se izgubljajo zaposlitve, izgube domov in v bistvu pač abuse, ne, torej dejansko zlorabe alkohola in dejansko drugih substanc. Ker se mi zdi, da v bistvu pač iz tega vidika imamo zelo en velik kup sodržavljanov, ki niso sposobni reagirati na neko stisko, ki se jim zgodi. Ne. Zakaj? Tle je povzetek te raziskave vezan na Slovenijo. Jaz gledam na to, da ostajamo znotraj 20 minut, ne bom šel v to, ampak itak bomo dejansko delili slajde, zato sem vključil, tako da v bistvu tisto bo hotel, si bo lahko še pogledal dejanske odstotke. Bolje zanimivo vprašanje, zakaj se ljudje ne poslužujejo pravne pomoči in zakaj ne reagirajo. No? In na podlagi intervjuje z te raziskave in jaz mislim, da tisto, kar vidim na terenu, upam potrditi, da sta dva ključna faktorja. Torej, eno je v bistvu definirano kot pravna zmogljivost, drugo je pa tisto, kar smo vsi pričakovali, bi bil nekako stroškovni vidik. Ne? Stroškovni vidik je enostaven. To je v bistvu že pregovor. Ne? Torej, odvetniška storitev je draga. Iti na sodišče, iti v spor, je drago, nimam denarja, ne morem si tega privoščiti. V bistvu pač ta vrata za vstopi do pomoči so pretrda, ne morem jih odpreti. Drugi, ki je nekako, jaz sem v prevodu se odločil za pravno zmogljivost, pa govori o sploh sposobnosti zavedati se, da imaš pravni problem. Sposobnosti sploh razumeti, da gre za pravni problem, sposobnosti sploh upati in razumeti, da je morda možen kakršenkoli način reševanja in naslavljanja tega problema. No, in v bistvu vidimo, da samo 33% ljudi razume, da imajo nek pravni problem pred sabo, da ni zdaj to, ne vem, neka nesreča, neka smola, nekaj, kar je v bistvu pač problem skupnosti, skratka pač neka krivica, ki se je zgodila. Ampak zavedanje tega je pomembno zakaj? Ker šele, če se mi zavedamo problema, lahko sploh nekaj reagiramo. Ne? Če pa to sprejmemo, da dejansko je to padlo na nas, kamen, ne morem nič, potem dejansko ne bom na to tukaj reagiral. In če bi ga začeli reševati, ne glede na stroške, ne, morda bi v bistvu lahko že en prvi korak naredili vezano na tukaj. K boljšemu outcome. Torej, na podlagi teh podatkov je World Justice Project v okviru enega ločenega projekta šel zavati tako imenovano vrzel pri dostopu do pravnega varstva, torej gap to access to justice. In tukaj pravijo, da v bistvu 36% ljudi na svetu, kako je točna statistika, se v zadnjih 2 letih soočilo z nekim resnim pravnim problemom. In polovica od teh ljudi ni bila sposobna priti do nekega ustreznega načina reševanja tega. In odtle prihaja dejansko tista številka 1,4 milijarde. Zdaj,
bom jaz v članku in povezavo bojo v bistvu pač zadeve, kako so prši notri in kako so številke zložene skupaj, po moje brez veze, da zdaj gremo pregloboko, ampak se mi zdi, da v bistvu številka je taka, ki je zelo, je zelo, je zelo velika, zelo imponantna. Ne? Če to prenesemo na Slovenijo, pomeni, da v bistvu pač 400 tisoč ljudi v Sloveniji nima možnosti si pravno pomagati. In njihove težave ostajajo nenaslovljene. Ker so tisti podatki vezani na dve leti, je to enostavno v bistvu pač en približek številke na letni ravni. Torej, da v bistvu pač slabih 200 tisoč ljudi se na letni ravni sooči z enim pravnim problemom, posledično nima sposobnosti in zmožnosti narediti kakršnokoli reakcijo in zapade v neko stisko. Zdaj, sam primerjalno, pa v bistvu brez, da se spuščamo, ne, ampak če gledamo od številke zadnjih dveh let, v bistvu pač vezano na število okužb, ki so se dogajale zaradi COVID-a in isto reakcijo, ki smo imeli vezano na to tukaj, je bilo v prvem letu lih slabih 200 tisoč okužb, v drugem letu nekje do novembra, dokler ni prišel Omikron, še enih 200 tisoč, potem je po v bistvu ta zadeva eksplodirala, sem da celo do nekje enih 900 tisoč, ko sem zdaj v bistvu gledal, ko sem hotel stvari dati v kontekst. Ne? Ampak vsaj v prvem letu COVID-a se je v bistvu pač, kukaj se je število ljudi okužilo s COVID-om in družbeno reakcijo, ki smo imeli vezano na toliko ljudi v bistvu pač se je soočilo z neko pravno težavo, ki je ni naslavljeno in naredilo nič zaradi tega. No, in tle se v bistvu začne bolj moje spraševanje, ne? Kaj lahko naredimo? Torej, a lahko karkoli v bistvu pač delamo v tej smeri? Zdaj, torej sem v bistvu na začetku rekel, Amerika pa Združeno kraljestvo, kjer smo morda v bistvu pač res odvetniški stroški, še najvišji, če gledamo dejansko na svet, so v bistvu že vlade so se začele ukvarjati in se pogovarjajo o tem, predvsem UK je zelo napreden, ima ustrezan urad, ki se ukvarja za access to justice in v bistvu promovirajo razno razne tehnološke start-upovske rešitve in spodbujajo eno vrsto socialnega podjetništva ljudi, da začnejo, da dejansko podjetje, da začnejo naslavljati ta problem, za željo, da se pomaga na alternativne načine tistim, ki se v bistvu sami pri sebi ne morejo pomagati. Ne? Zdaj, meni je všeč ta citat od Einsteina, ne? Da v bistvu pač mi ne moremo reševati problemov z isto miselnostjo, ki smo imeli, ko je do problema prišlo. Kar pomeni, da v bistvu pač je potreben nek preskok v glavi, eno drugačno razmišljanje, predvsem pa pogovarjanje. No? In v ta namen sem jaz si želel imeti to predavanje. Ne? Tako da v bistvu samo sprožimo v bistvu pač en način pogovora, ki ga zaenkrat v Sloveniji se o tem ukvarja nobeden, ne? Ker v bistvu govorimo samo o sodnih zaostankih, ampak nobeden se ukvarja z zadevami, ki do tam sploh ne pridejo ali pa ne morejo prideti. In če povzamem vse skupaj, meni je ta slika zelo všečno. Torej, kako pošten je pravni sistem, če nimaš dostopa do njega. In ta simbolika, stopnic, ki jih imamo, ampak v bistvu vrata so odmaknjena, se mi zdi, da zelo lepo ponazori to tukaj. Slika sicer je dejansko od enega inštituta iz Haga, ki se ukvarja s temi vprašanji tudi. Ampak če jaz povzamem povzetke te raziskave in povzetke, kar smo jaz tudi v bistvu opazil v zadnjih 4 letih z neko pač željo digitalizacije dostopa do pravnih storitev, so 3 glavni razlogi, zakaj se ljudje težje privoščijo pravno pomoč. Ena je dejansko sploh sposobnost učinkovito razumeti pravno okolje, ko smo se nekako predotaknili. Drugi so stroški in tretje so v bistvu pač težave pri dostopu do ustreznih virov pravne pomoči. Če pogledamo najprej te težave vezane na dostop do ustreznih virov pravne pomoči, to pomeni, da ljudje ne vejo, kaj storiti, kam iti, na koga se obrniti. Ne vejo, da lahko dobijo v bistvu na svet, se bojijo na svetu, ne zaupajo oblastem, svetovalci imajo predaleč, nedostopni so, ne morejo se voziti do njih. Skratka, pač gre za neke, v glavnem, v bistvu pač neke fizične prepreke in tudi neke sposobnosti sploh razumevanja, kako so določene informacije podane. Ne? Jaz mislim, da v bistvu imamo vsi mali izkušnje z prebavljanjem pravnih besedil in mislim, da ni glih prijetno.
ne? Torej razumeti pravilo, ki se nam hoče skomunicirati. Ne? Predvsem v zadnjih dveh letih, ampak dobro, to je v smislu, da bi šel v bistvu predodaten eksces. No, tle, kaj narediti? Ne? Za naslavljati v bistvu pač ta prvi problem, te dostopnosti. In tukaj se nekaj dogaja. Ne? Torej, se bolj osredotočiti k uporabniku. To je v bistvu pač vsi, ko smo v biznisu, je ta user centricity je itak v bistvu mantra dejansko že vsakega posla. Ne? Ampak z uporabo tehnologije, z uporabo tako imenovanega legal dizajna oziroma pač nekega snovarskega načina razmišljanja v upravo, kako ljudem dati lažji dostop do informacij in te informacije predstaviti na njihov njim razumljiv način. Legal dizajn je zame v bistvu zelo lep primer prometni znak. Ne? Prometni znak pomeni v bistvu pač v neko obliko, ki nam je vsem znana in inkorporirano eno pravilo. Ne? In potem se tega lahko tudi držimo, ne? Ker nam nič ne pomaga, da mi napišemo dolge in dolge paragrafe enih pravil, ki jih nobeni sposobno razumeti, ker se pišejo, ki pišejo jih pravniki za pravnike. Ne? Pa spremljamo načelo, da pač pravo se pozna po defaultu in v bistvu pač to velja, ampak ljudje nimajo aparata, to razumete. Ampak tle se v bistvu nekaj dogaja, nekaj je že sodišče delalo, v bistvu za spletno stranjo na sodišču.si, jaz mislim, da je to v bistvu odličen projekt, kjer so naredili zelo lepo, zelo pregledno spletno stran, ki ni pretežka z pravnimi informacijami, ampak dajemo posameznik, ko dobi vabilo na sodišče neke informacije, kaj narediti, kako se pripraviti, kaj ga čaka in tako naprej. Potem je v bistvu pač tukaj recimo ena spletna stran zakonodaja.com, kjer so lepše zloženi noter predpisi in omogočajo lažje branje, ne, ker tisto vero predpise, bereš 17. člen, bolj te reče, da pol pogledati 13. člen, 4. alineja, 5. odstavka in skratka se izgubiš, ne. In seveda sem jaz mogel tukaj zdrave malček še svoj kroženček pristaviti, da mislim, da tudi z malo z Juralom nekaj na tem področju delamo, ampak da me reči, da se tukaj nekaj dogaja. Ne? Potem tisti dve točki, ne? Torej, da je nizka raven pravne zmogljivosti pa stroški postopkov reševanja, je pa nekaj, kar v tem trenutku ostaja nenaslovljeno. Ne? Zdaj pa to, ker smo rekli, ne? Kaj je tisto, kar ljudi bremza nazaj? Ne? Torej, jih bremza, da mislijo, da njihova država, kot smo rekli, ni pomembna ali nima rešitve. Mislijo, da lahko sami. Mislijo, da ima nasprotna stran prav in brez veze karkoli narediti. Se bojijo posledic. Ne verjamejo, da rabijo kakršnokoli pravno pomoč. Se bojijo se sploh lotiti nekega reševanja, ker bo trajalo predolgo. Ne vejo, kakšni so stroški vezani na to tukaj. Imajo občutek, da pravna pomoč ne bo koristna. Ne? To izhaja v bistvu iz nekega nerazumevanja, po mojem, celotnega sistema. In tukaj enih dobrih praks ni, no. Zdaj vsaj pri nas, ne? Zdaj v bistvu pač nekoga, ki bi se sistematično lotil v bistvu te stvari naslavljati in reševati stvari, vsaj jaz nisem opazil. Zato so v bistvu pač črtici glede dobre prakse ostali odprti. Ne? Zdaj, moj predlog, jaz sem v bistvu pač vidim dve možni poti, oziroma dve poti, kako začeti naslavljati tukaj. Ne? Prvo je izobraževanje. Ne? Torej, dati možnost ljudem, da se informirajo, kako pravni sistem deluje, kako delujejo pravice in obveznosti in to, da v bistvu živimo mi v sistemu, ki je prepleten s pravom in na koncu ga pravna pravila držijo skupaj, in samo tisti, ki grejo na pravno fakulteto, so dejansko soočeni z neko osnovno izobrazbo glede tega. Jaz mislim, da to je isto, kot bi rabili finančne osnove vsi, zato da lahko funkcioniramo v današnjem svetu. Isto bi rabili v bistvu pač neke osnovne pravne osnove. Ne? Zdaj, to je pač prvi korak, zato tukaj je morda in ta je zelo dolgoročen. Ne? Torej, ali imaš da lahko nek kurikulum nekega izobraževanja, ne? To je v bistvu zagovarjal že naš bivši predsednik vlade, gospod Cerar, pa tudi pisal dejansko o tem, da bi treba v bistvu pač prej začeti informirati ljudi. Druga je tisto, kar lahko zdaj delamo, je, da v bistvu pač delamo programe in pravamo v bistvu pač odrasle, ki so pač svobodno se lahko odločajo za neke programe izobraževanja in jih začeti izobraževati v to smer. Drugi teži je mogoče narediti neko alternativo trenutnemu sistemu brezplačne pravne pomoči. Ne? Da ne bo pomote, država ima sprejet zakon o brezplačni pravni pomoči, ampak zdaj nekdo, ki rabi brezplačno pravno pomoč, mora najprej izpolniti 10 strani dolg obrazec, mora pripeti veliko ene dokumentacije zraven svoje in družinskih članov,
To mora poslati na sodišče, pri čemer sploh ne ve, na katero sodišče, seveda. In potem se v tem odloča od enega tedna do 6 tednov, zato da mu nekdo reče, da ste upravičeni do pravne pomoči, zdaj pa niste. Zdaj pa 6 tednov, ko te pa tebe neki žre, ker ne veš, kaj narediti, ne možeš si pa privoščiti, pa da se ne narobe razumeli. Ne? Prvi osnovni na svet pri odvetniku je lahko 30 evrov pozdaviti. Torej, 50 odvetniških točk. Ni to taka preprega, ampak nekateri jo ne zmore. No? In morajo čakati 6 tednov za to, da vidijo, sploh lahko se grejo pomagati ali ne. In to je recimo nekaj, kar je neučinkovito. Zakaj je tak sistem? Mogoče debate za kasne. Ampak v idealu bi imeli en sistem, ki bi bil hitrejši, bolj učinkovit, in ki bi morda pač ne drugačne stvari izložil na nek način, da bi ljudje, ne bom rekel, pač reševali celotno pravno zadevo, ampak vse prišli do osnovne prve pravne informacije. Drugače v začetku leta 2000 je država to omogočila, ampak je potem ukinila. No in tle v bistvu je moja ideja za prihodnost in to je zadnji slajd, mislim, da sem znotraj 20 minut, ne? Kam želim peljati v bistvu pač še naslednje korake mojega dela, ne? V en center za dostop do pravnega varstva, kot nek zavod, ki deluje po načelih socialnega podjetništva z namenom izobraževanja, kjer bi radi z različnimi motivacijami upeljali v sistem tudi pravne strokovnjake po vzoru sharing ekonomija in zato, da pravamo narediti pač neko znanje, da kroži, ne, morda je to ne nujno vedno ena na ena, mogoče na en drug način, mogoče se prije do enega znanja, ki se ga da bolj reciklirati. Jaz sem malo drzen tukaj v bistvu pri razmišljanju o nekem kolektivnem plačevanju, torej ni nujno pač institucionaliziranem, ampak v logiki, ne, recimo pač mi bomo na Juralju, zdaj, kaj se je zavod odprl 1% od bočen del prometa, bomo začeli dajati v eno vrečo in jo namenjali v bistvu določenim ciljem, da mogoče lahko eno svetovanje nekomu, ki se v bistvu tega v osnovni situaciji ne more privoščiti. Ne? Tle malo računam na dolgi rok v bistvu pač na social responsibility, ki postaja vedno bolj pomemben na strani podjetij in da je na tak ali drugačen način začnejo vračati nazaj družbi, z namenom, da se pride do nekih osnovnih pravnih storitev ob pravem času. Ne rabiš tega čas čakati v nedogled, ne? In z optimizacijo, da bi več ljudi bilo deležno z isto količino nekega denarja ali manj, mogoče do neke osnovne pravne pomoči. Tako da, to je to. Jaz mislim, da sem se držal moje obljube, kar se tiče tajminga in v bistvu me zanima, no? Me zanima mnenje, me zanima v bistvu pač kako vi to vidite, jaz mislim, da je pač treba se malo začeti pogovarjati, ker to je tisto, kar jaz iščem v bistvu pač sogovornike pa razmišljanja. Ali sem predstavljam ali se karkoli pač v prihodnosti bo dano narediti. Mi da se nosite tema že pogovarjati. Z vidika stroškov predvidevam, da je tisti glavni motivator, zakaj se ljudje predvsem bojijo kontaktirati sploh med zapravljena sfera. Zdaj tukaj, to je nekaj, kar mogoče lahko usporediš tudi z zdravstvenim sistemom. Dajmo ti še enkrat dogodek, tisti dogodek, ko se ti zgodi, zato je strošek normo. In ta namen imamo zavarovanja na nek način, kako rešujemo to te škodne dogodke, da ta strošek na posameznika takrat ne bi bilo pomoči. Zdaj, eden izmed načinov, verjetno rešitve tega bi bilo tudi, si predstavljam, vedno obstajajo, mislim pa nikoli se mogoče pravniki, ki se bolj soočili s temi, koliko so ta zavarovanja za, praktično za fizične osebe, ne govorimo korporativno ali pravno, ne, samo zgolj za fizične osebe, koliko se toki uporablja, ali je to nekaj, kar bo v bistvu na nek način tudi hkrati lahko ti reši od tisti del stroška, predstavljam se, da tudi premije ne bi bila tako zelo visoka, če bi ti imel kot nekaj kritega, tako ti imaš le za zdravniško kritje ali za zdravniško kritje tudi v obiru delu. Ali si to že mogoče kdaj? Mislim, v bistvu pač pravna zavarovanja so, v bistvu pač že po drugi svetovni vojni so se začela dogajati,
pri nas imamo. ARA, ki je v bistvu pač zavarovalnica, ki je v bistvu pač edini ponudnik pri nas na trgu, kar se tiče teh zavarovanj. Ampak ne bom rekel, da je dejansko blazno uspešna pri tem, ker pač to je tudi v bistvu pač malo stvar zavedanja in tako naprej. No, pač vem, da je v bistvu pač ostalimi zavarovalnice dosti vključujejo v razne produkte, tako da v bistvu pač ne vem, mar se katera zavarovalnica, če v bistvu zavaruješ stanovanje, imaš zraven vključeno še neko pravno zaščito in tako naprej. Tako da pač delno to je, zanjih sem bil na ampak moram reči, da v bistvu pač to pri nas ni masovno sprejeto in to je v bistvu pač stvar individualne odločitve, torej moramo mi se zdaj odločiti, da bomo to šli, ne, plus problem zavarovalnice v bistvu vedno isti, ne, torej njen poslovni model zavarovalnice za enkrat pri nas je še vedno tako, da želi premije in potem v bistvu pač čim bolj otežiti možnosti izplačila. Tako da pač to je morda ena težava, po drugi strani je morda res tudi stvar zrelosti trga, kar se tega tiče, ne. Kazanje, če sem bil celovcu prejmo odvetniku za sodelovanje se pogovarjati, smo se v bistvu pač zazglabljali glede tega in je rekel, da pri njih to štima, je rekel, da v bistvu pač v Avstriji večina ljudi ima pač sklenjeno upravno zavarovanje in sploh ni dileme, torej v bistvu pač odvetniki stavi račun in je plačan, no. Tako da v bistvu pač tle je malček stvar zavedanja. Malo je mogoče stvar zrelosti trga in tako naprej. Ampak zaenkrat pri nas v bistvu pač večina ljudi tega nima. No? Premije se začnejo pri ARAG-u 10 evrov naprej, kar je v bistvu pač lahko popolnoma logično. Ne? In je dejansko dosegljivo. Tako da pač to je ena opcija. Kar v bistvu, kar sem jaz v bistvu pač razmišljal o tistem, to je del kolektivnega razmišljanja o temu, je seveda pač vzor zdravstvenega sistema. Ne? Torej pač v bistvu pač splošen contribution v eno vrečo, iz katero dejansko vsako zeme po potrebi. Seveda mora biti v bistvu neke omejitve. To je en izmed zadev, ampak v bistvu pač ne zares, da bi napolno zaživele, ampak tudi če govorimo pač o nekih odmaknjenih skupinah, ki so na obrobju, v bistvu pač tudi tega ne zmorejo. Ne? Torej to vidimo, recimo pač Amerika, UK so v bistvu pač marginalne skupine, ker so v bistvu bolj razviti trgi, ampak tudi nimajo, si ne morejo dejansko s temi zadevami pomagati. Še eno vprašanje? Mogoče bi jaz vprašal na začetku. Kakšna je vsebina teh velikih pravnih problemov, resnih pravnih problemov, kako jih razmejujo od manjših pravnih problemov? To je vprašanje, tudi pa komentar za naprej. Jaz mislim, da je ključno v družbi vzpostaviti zavedanje, da se bodo ljudje začnejo ukvarjati s pravom, še preden imajo pravni problem, ampak ga uporabijo tako, da najdejo pravno rešitev in se problemov izognejo. Zato pa nek sante ex post stroški, ex sante so večinoma manjše od teh za rešitev problema, ampak jih ljudje ne plačajo, pa so pa pripravljeni sprejeti večje stroške. Absolutno, da bom štartal najprej stavljivo, s čimer se dejansko absolutno strinjam. Ne? In zato mislim, da v bistvu pa že osnovni sistem, ki ti omogoče prvo nek na svet, ne? Lahko reši dejansko že 70-80% vseh težav. Ne? Ker dejstvo je, da preventiva je isto kot zdravstvo, ne? Je boljša od kurative. In veliko krat v bistvu pač en na svet, kako eno stvar morda narediti, kako se jo lotiti, kako jo usmeriti, v pravem trenutku reši toliko stvari, da dejansko potem sploh ne pride do zapleta. In že zaradi tega, če gledamo pol končno, je ta zadeva cenejša. In tle v bistvu pač absolutno velja in se jaz strinjam in napolno v bistvu pač propagiram možnost do prve informacije. Ne? Zato v bistvu tudi moje razmišljanje, kako ljudem omogočiti hitro prvo informacijo in ne v tej fazi se ukvarjati, da bo reševal celotno pravno zadevo, ker bi s tem v bistvu rešili skoraj tri četrt problemov. Ne? Zdaj, kaj je konkretna razmenitev med velikim in pa majhnim problemom? Majhnim problemom je v bistvu pač prekršek. Ne? Torej, zdaj, pač, če sem jaz danes, nisem dejansko plačal parkirnine spet in spet dejansko, znači, je to majhen problem. Ne? Tako da, po drugi strani, vprašanje uspe, recimo danes, ki ne ve, ali zdaj v bistvu pač teta, ki je umrla, ali sploh teče dejansko za počinski postopek in tako preveč, kar se tako dogaja in pride do uveljavljanja svojih pravic,
je pa v bistvu pač večji pravni problem, zato ker lahko v bistvu pač resno še vpliva na, na njeno zadevanje. Ne bi rekel samo po zneskih, ampak v bistvu pač po rekel, no, tudi na, dolgoročno. No. Zdaj pač neke čist jasne, jasne črte, zdaj težko, težko reči. Pogledam reči v bistvu pač nekaj, kar zmoreš, ali pa nekaj, kar ne zmoreš, no, več na koncu koncu prebaviti, ker lahko tudi odvisno posameznika do posameznika. No. Ker če je bila globalna študija, ja? Si mislim to, da Ameriko velja, ne? 10% Američancev je samo en neplačan račun bankrota. Mogoče je to za njih večji problem, pa je za neko drugo pogledati. Tako, tako. Pa posledice, ki danes v kam jih lahko pripelje, no? Torej, pač to sva rekla, v bistvu pač tle, v bistvu pač grozna najhujša posledica pri enem prekršku je plačilo določene globe, ne? Zdaj pač še to pomeni v nekem trenutku kasneje izvržbo, pa prodajo hiše in v bistvu pač izgubo stanovanja, ne? Postane pa večji, postane pa v bistvu večji in eksistencialni problem, kar lahko v bistvu vpliva pač konkretno na obstojanje za nekoga. Je v tistem članku kar obrazloženo, v bistvu, pač kako oni računajo, to, končno to menico in kako v bistvu odločijo, kje je točno povleč črpo med velikim substantial legal problem, pa manjši, no, bagatelni. Jaz pa še eno. Pravi, kako, kaj so tiste zadeve, s katerimi se najpogosteje obrne od ljudje na pomoč na juro? Ja, to je zgodno. Kaj je tisto? Tista, kdo je v bistvu, kdo je tačna vaša skupina? Koga, na koga ste zdaj doslej dobili tisti? Veš kaj, dejstvo je, da če gledamo v bistvu popolnoma iz poslovnega vidika, ne, in če preznesemo to v nek biznis sfero, Jural v tem trenutku ima še vedno manjšino svojega idealnega customerja, ki je v bistvu nekdo, ki je relativno izobražen v zreli fazi svojega življenja, ko dejansko nekaj stvarja in ceni kvalitetno storitev, ampak nima časa pa energije, da bi se konkretno s tem ukvarjal. Ne? To je zdaj idealni customer. Ne? In tega je 20%. Ne? Veliko ljudi je to, kar se v bistvu zgodilo, ne? Da s tem, ko daš na voljo nek kanal dostopnosti, začne prihajati bistveno več povpraševanj. Ne? In torej v bistvu pač te ljudje, ki jih vidim jaz, so ljudje, ki nimajo socialnega kroga, na katerega bi se obrnili dejansko za sploh kakršnokoli svoje informacije in začnejo to iskati na internetu. So ljudje, ki so obupani, ki so probali v bistvu že več poti in sploh ne vejo več, kam se obrniti in se dejansko začnejo obračati sem. Ljudje, ki iščejo določene stvari za stojn, ker imajo v bistvu pač neko percepcijo, da preko internetu pač dobiš stvari ceneje pa za stojn. Ne? In to so v bistvu pač tisti triggeri, ko so meni dali motivacijo dejansko za začeti malo bolj gledati za deje. Se treba malo spodbuditi, pa se razvije debata. Čas za akcijo. Sem poslušal se, da kot nepravnik, težavo vidim v tem, da ljudje, dokler nimajo težavo, se za to ne zanimajo. Težava, problem nastane, ko počutijo na lastni koži nekaj in takrat je, to je ena težava tega stanja. In druga od možnih rešitev, tako se je dalo razumeti neke vrste pravno zavarovanje za vsak problem. In da bi to bilo kot zdravstveno, se bojim, da bi pa takrat število problemov silno narastlo in bi ljudje hodili se pač izkoristiti to, kako se da več da. Našna je natura našega načina življenja. In se bojim, je pa nekaj što res, ena težava, ki je, ne vem, kje so. Mislim, da obe te zadeve se strinjam. Jaz mislim, da v bistvu tudi prepozno reagiranje je tudi posledica nerazumevanja pa strahu. Ne? Torej, v bistvu pač ne naredimo nič, dokler ne boli. Ne? Torej, gremo konkretno na primer pač nekaj konkretnega računa pa izvržbe, ki pridejo. Ne? Torej, ne pridem in se ne obrnem za informacijo, vsaj ko je predlog za izvržbo.
torej, kako lahko dam govor in tako naprej. To je trenutek, ko človek zamrzne, ko je človek bi mogel reagirati. Ne, pride, ko je vse pravnomočno in ko je izvršitelj na vratih. Ali pa še hujše, ko je že javna dražba in dva dni pred dražbo. Ne? In tle je zdaj problem. Sistem je narejen na ta način, da če se pravilno reagiraš, v nekem trenutku se da nekaj narediti. Ampak je tudi narejen tako, da v bistvu, če priješ prepozno, je dejansko težko karkoli v bistvu preždevaš kurativo za nazaj. Ne? In se strinjam, ljudje v bistvu pač prepozno. Ne? En razlog za to tukaj je v bistvu tudi njihov strah in nepoznavanje tega sveta. Ne? Jaz izhajam iz sebe, čisto banalno. Če mi vi meni pošljete lep, kratek e-mail, bom jaz verjetno zelo hitro odgovoril. Če mi pošljete dolg mail, en stran, dve strani, ki ga moram jaz prebrati, pa premisliti, pa se z njim ukvarjati, najverjetneje bo to zelo dolgo časa trajalo, preden bo prišel v bistvu po kakršenkoli odziv. Jaz mislim, da vsi reagiramo na ta način. Ena stvar, ki nam zgleda težka, ki jo ne poznamo, jo odlašamo, seveda dokaj nam ne pade na glavo. In mislim, da tle je stvar izobraževanja, tisto drugo se pa strinjam. Ne? In tako je bilo v bistvu pač tudi v začetku 2000, ko je dejansko država omogočala vsem prvo pravno informacijo za stojno, v bistvu pač na vrhuncu tega bilo čez 12.500 vprašanj na letni ravni prvih pravnih informacij. Ne? Zdaj, kdo se to koristuje? Spet vprašanje. Najverjetneje ljudi, ki bi se lahko privoščili, ampak niso. Ampak mislim, da za take stvari bi se dalo pač nekako začeti nagovarjati. Ne? Ne vem, jaz še nimam čarobne palčke za enkrat, če se to tukaj ne. Prijatelji na Zoomu, je kakšno vprašanje? Branko, nekaj... Nekaj, jaz bi samo nekaj povedal, ker Primož zelo pripeljuje za stvar zdravstva, ki v stičišču pravo. Mi imamo zakon o zdravstvenem varstvu, zdravstvenem zavarovanju. Pravila obveznega zdravstvenega zavarovanja. Ne vem, če kdo od vas je šel to iskati, ki je bi dobil čestopis. Komisija zelo težko. Posod piše samo, da je prečiščeno zdravstveno besedilo. Interpretacije pa mnogo. Zlasti, kar se tiče bolniške, pa vseh drugih stroškov. Potem imamo zakon o pacientovih pravicah, pa zakon o duševnem zdravju, ki se večkrat prepletata, pa varuha pacientovih pravic, pa varuha človekovih pravic, pa zdravstvenega zastopnika, pa zdravstvenega pravnika. To so vsi pravni pojmi. Lejte, jaz se s tem zadnje čase predvsej ukvarjam. Zlasti staro populacijo. Sem kar naprej tudi posodišče. Pri vsem tem pleonazmu pride star človek, ki ne ve, kaj mu sploh pripada, kaj mu podobi, ki se ne more zveti nekaj pa vrščo. In je ne mogel, da sem jaz mogoče včasih kot izvedenc prvičo, ki pride na dom v eno sirotinjo objedo, ali ste se vrlo tudi tako plati. In ker se omenil World Justice Project, da ne priporočam, si daj pogledajte, googljate ta projekt in boste videli tudi, kam se Slovenija umešča. Ni pravčasno, mesto, če pogledaš hierarhijo stanja pravne države. Jaz poročam za javno zdravje, že več let in rekel je, ker večkrat celo pada na tem področju. Tako da zadev si že blico na glavico, ker se tiče družbene aktualnosti, pa pomiga. Absolutno. Bravo. Se ima doma termočno odvetnica, ni tako, ne? Primož je moja žena, je moja kolegica, tako da malo šale. Jaz mislim, da če ni več uradnih vprašanj, Branko, si nisem kaj povedati prej? Ne. Ok, tako da potem uradni del zaključujemo. Hvala, Primož. Hvala, Krištan, predavatelj, ti zastavca. To zastavca... Jaz sem vam še lepo shranjen. Ja, ja. Tako da bi je bilo veselje. Hvala. Debata bo sledila še ob večeri.
Bi pa pred zaključkom se še en star pohvalil, pa bi mogoče tudi potrdil potem tudi Edi, da ste z guvernerjem se zmenili in da so obljubljena sredstva za Miklavžev koncert za nadaljne 3 leta. Je tako? Drži, predsednik, koga si povedal, da nam še sam naprej nadaljuješ, kaj bo si rekel. Tako da je o tisti 19.12. se zavezal za nadaljne 3 leta pomoči Miklavžev koncerta v enaki vrednosti še naprej, tako da mislim, da je to velik dosežek, na kar smo lahko zelo ponosni in daje energijo in povoljo, da naredimo še boljše in še uspešnejše zgodbe. Je tako? Super. Hvala vsem, ki ste to omogočate in ste del tega. Verjetno je bil pa tajmik res ta pravi, ker Peric je odletel pravi besed v prostor. Prijatelji, ako ste bili z nami na Zoomu, upam, da se vidimo naslednjič tudi v živo. S tem pa uradno zaključujemo sestanek. Dobar tek in lep večer še naprej. Kaj je bilo pa 7, pa pol, na koncu, izklika? 500 je donacija teh... Summit Motorsa. Summita, ne? Ja. Direktno na... Ja, direktno na distrikt, to je pa guverner zrihto. To je on zrihto, to je to. Ja, guverner je zrihto to, in da je bilo enostavnejši, to je direktno.